dogodki oziroma taka druženja super zaradi povezovanja, zaradi tega, ker se nekaj novega zve, zaradi tega, kar je zmeraj dobro v ženski družbi. Najbolj všeč mi je bila energija, najbolj všeč mi je to, da ni deževalo danes in seveda hrana pa druženje. Kozmo organizira takšne evente, ker me napolnijo z žensko energijo, ker smo en dan same punce na kupu in je to res ful dober. Najbolj mi je bilo všeč, da sem končno spet videla svoje prijateljce in da smo v bistvu skupaj šle na en tak dogodek po dolgem času. Pa seveda tudi smo zvedle kakšno novo zanimivost iz sveta mode in lepote. Je, da probamo na Kozmo nekako organizirati take dogodke, zaradi tega, ker se nekako povežemo z našimi bralkami in dobimo nazaj tudi feedback, v bistvu, kaj si one želijo. In sploh jih je super spoznati, zato ker so pač dosti različne pač po karakterih in to je tisto, kar v bistvu Kozmo dela tako edinstvenega, kot je. Danes mi je bil, v bistvu, tale hotel je zame pravo presenečenje, ker je na taki super lokaciji, malo nam je sicer vreme ponagajal, ampak se mi zdi, da smo z našo super energijo tako naših udeleženk organizatorjev in nas samih z uredništva, ne vem, naredili en tak super dan. Da Kozmopolitan organizira ta dogodek zaradi tega, da se lahko bralke v bistvu povežejo z Kozmopolitan uredništvom, da dobijo ta nek stik z ustvarjalno ekipo. Zdi se mi tudi fajn, ker so v bistvu lokacijo preselili izven Slovenije, da smo v bistvu lahko tudi z turističnega vidika videli oziroma spoznali nov kotiček. Najbolj všeč mi je bilo v bistvu predavanje o lepotnih izdelkih in pa preizkušanje le-teh. V bistvu mi je bil pa tudi zelo všeč sam uvod v tole naše popotovanje in pa v bistvu zelo topel sprejem tukaj v hotelu Kvarner.